Upam, da se slišimo. Torej, lep pozdrav vsem, ki so ob tej uri še prisotni. Moja danes naloga je, da vam spregovorim nekaj besed o omenjeni specifikaciji, ki je nastala v okviru building bloka oziroma gradnika horizontalnega v okviru evropskega projekta CEF oziroma programa CEF. In kot je bilo že v napovedi povedano, pri tem smo sodelovali kolegi iz Arhiva Slovenije in iz Slovenskega registra raka. Kot je navada, pri takšnih predstavitvah je nujno potrebno podati tudi nekaj informacije o tem širšem kontekstu, v katerem je vsa stvar nastala. Torej, program CEF je imel gradnik od leta 2018, ki je posvečen digitalnemu arhiviranju, med drugim so tu na tem diasu predstavljeni še drugi gradniki, ki jih pa posebej zdaj ne bom izpostavljal, zaradi tega, ker nimamo na voljo preveč časa. Znotraj same gradnika so tri pomembne funkcije, dve od teh je upravljala komisija, se pravi upravljala je samim gradnikom in skrbela je tudi za stike z deležniki. Samo vsebino pa je zagotavljal EARC3 konzorci, ki ga sestavljamo 20 partnerjev iz 13 držav in sicer več nacionalnih arhivov, nekaj univerz, pa svetovalnih podjetij, strokovnjakov iz tega ali onega pač področja, tako da tu lahko vidite in morda se tudi potem pozanimate, če želite podrobneje, morda o drugih rezultatih na samem building bloku oziroma, ki smo jih dosegli v zadnjih dveh letih. Vsebina, ki ga gradnik ponuja, je razdeljena v tri pomembna področja. Eno so orodja in podpora samim storitvam, se pravi orodja in storitve povezane s tem, se pravi testiranja in svetovanje. Druga je povezava in mreženje, povezava vseh deležnikov in tretji ključni zeleni del so specifikacije. Znotraj specifikacij so za obdobje zadnjih dveh let z zvezdicami označene tiste, ki so bile razvite v tem obdobju in med njimi je tudi naša, ki je posvečena registrom raka in tu zdaj nekaj besed o samih registrih raka. Prvič, raka pozna kot bolezen, pozna pravzaprav vsak med nami, skoraj gotovo je med bližnjimi ali med sorodniki nekdo, ki je to bolezen srečal od blizu, se z njo soočil in upajmo, da tudi preživel. Populacijski registri raka so tiste institucije, ki sistematično in kontinuirano zbirajo podatke o tako imenovanem bremenu raka, to pomeni podatke o tistih, ki jim je bila diagnosticirana bolezen na območju, za katero so pristojni in potem tudi druge informacije povezane s tem. Se pravi, in sama preživetvena doba in podobno. Ne? Mogoče metode zdravljenja in tako naprej. Sami podatki v registrih raka se uporabljajo ne samo za to, da sledimo obolevnosti, ampak tudi za to, da spremljamo breme raka, pa tudi za načrtovanje preventivnih aktivnosti, novih, boljših rešitev na področju zdravljenja raka. Tako da interesentov za zbiranje podatkov iz teh registrov je kar precej. Ti interesenti sprejemajo podatke na način, da registri raka izvažajo te podatke v posebnih paketih. Namreč vsak izmed naročnikov ima neke posebne želje in zato ponavadi registri raka za njih pripravijo tako imenovane izvoze. Gre za neke nize oziroma sete podatkov, ki vsebujejo vsaj en zapis
s podatki o nekem pacijentu. In ti zapisi, ti izvozi se običajno v registrih raka hranijo ločeno od samih podatkov v registru. To je pač dolgoletna praksa pri registrih, da shranjujejo te podatke, ki so jih nekomu posredovali, prav celotne pakete. Specifikacija e-health je bila razvita na pobudo slovenskega registra raka, ki je želel pridobiti navodila oziroma specifikacijo, kaj in kako naj arhivira oziroma hrani podatke v samih registrih in pa teh izvozov. Torej, sodelovali smo, kot že omenjeno, Register raka Republike Slovenije in Arhiv Republike Slovenije, smo pa s pridom izkoristili precej izkušenj, ki so jih na podobnih aktivnostih, kot izvaja naš Register raka, zbrali tudi v norveškem registru raka in pa združenje, Evropsko združenje registrov raka, to je NCR in pa GRC, Joint Research Center, ki je inštitucija v okviru centralnih služb Evropske komisije, kjer obdelujejo tudi podatke vseh evropskih registrov raka v sodelovanju z NCR. Torej, kako je nastala ta specifikacija? Nastala je tako, da je najprej so članice skupine delovne iz registra raka nam posredovale osnovne informacije sploh o tem, kako poteka beleženje podatkov, kako potekajo izvozi, kdo so tisti agregatori oziroma zbiralci podatkov, ki jih izvažajo iz registra raka. Kakšne so njihove značilnosti, torej kaj vsebujejo ti podatki, gre za podatke o pacijentih, podatke o sami detektirani bolezni, o poteku zdravljenja, o vitalnem statusu, se pravi o preživetvi in o sami umrljivosti. To so osnovne kategorije, zraven je lahko še precej drugih podatkov oziroma so podrobne razdeljeni na podskupine. Sami podatki se nekako zbirajo in izmenjujejo v obliki, ki je v veliki večini nekako podložena oziroma standardizirana, se pravi določene klasifikacije mednarodne oziroma standardi so podlaga za to, da se točno določa za posamezno vrednost, kakšna je pač ta vrednost. Ne? Za posamezno kategorijo informacije se določa vrednost. In tretja pomembna stvar, ki je nismo smeli spregledati, je pa ta, da se podatki v registrih raka se nenehno spreminjajo. Tudi lahko nekaj let po smrti pacienta, ko se odkrije dokumentacija, na primer pri lečečem zdravniku ali pri osebnem zdravniku, ko gre v pokoj, če se pri njemu najdejo podatki o zdravljenju tega pacienta, se jih naknadno upiše v register raka, tudi za nekoga, ki se je zdravil lahko desetletje in več v preteklosti. Kar pomeni, ko je izvoz podatkov enkrat narejen, je lahko popoln, ampak samo popoln za tisti dan. Čez nekaj dni bi lahko bil izvoz podatkov že drugačen, spremenjen. Zato so podatki, ki so šli iz registra raka tako specifični in jih registri raka hranijo kot posebno entiteto, kot posebne zapise. Strani arhiva Slovenije so bili pa prispevane neke izhodišča, ki smo jih uporabili oziroma povzeli po dosedanjih specifikacijah, ki so nastale v okviru delovanja EARC konzorcija in so tudi del gradiva, ki je dostopen v tem evropskem gradniku e-arkivi. Gre za osnovno specifikacijo informacijskih paketov in nekaj podrobnejšo specifikacijo oziroma model za informacijski paket SIP oziroma spremni informacijski paket. Vhodni podatki, ki smo jih uporabljali, so bile pa nekatere druge
specifikacije, ki so bile razvite za posamezne tipe podatkov, konkretno za baze SIAR, pa geodata in dokumentni sistemi, in pa še sporedno se je razvijala specifikacija za dosjeje pacientov, ki jih pač nastajajo pri zdravljenju pacientov, in to je specifikacija eHealth 1. Torej, to so bili nekako vhodi, ki smo jih izbrali. Morda še sem dolžen povedati, zakaj smo se sploh odločili, da to delamo v tem evropskem kontekstu. Preprosto zato, ker je register raka unikatna inštitucija in tudi podatki so unikatni v okviru Republike Slovenije, imajo pa podobno funkcijo, podobne podatke in podoben način dela mnogi drugi tuji registri raka. In ker bo specifikacija v bistvu prvič definirala zahteve arhivov za dolgoročno hrambo teh podatkov, smo se nekako odločili, da je najbolj smotrno, da to delamo v okviru tega evropskega okolja, in nam je hkrati tudi omogočilo spremljanje odzivov, ki smo jih pridobili iz tujih registrov raka oziroma tujih deležnikov. Sama specifikacija je mogoče najlažje razumljiva skozi schemo in zdaj bom skušal jo malo bolj natančno predstaviti, ne pa zelo, zelo v podrobnosti. Torej, to je schema informacijskega paketa oziroma podatkov, ki naj bi bili zbrani v samem informacijskem paketu. Zgornji del, sem trenutek bom skušal, ne, nač, upam, da vseeno lahko sledite stvari. Torej, zgornja vrstica map, označenih za modro, in pa ta na levi strani datoteka MEC-XML, so določene z samo osnovno specifikacijo informacijskega paketa eARC. Torej, na to nismo mogli vplivati, podobno velja tudi potem za mapo REP1, se pravi prvo reprezentacijo, ki je določena ravno tako za to evropsko splošno specifikacijo informacijskega paketa. Tako da to so stvari, ki jih smo prevzeli, jih nismo posebej definirali, vse ostale stvari smo pa lahko do določene mere prilagodili. Ključna in bistvena vsebina, ki je v tem paketu, je v mapi, ki ima naslov v slovenščini podatki izvoženi iz registra raka oziroma RR. Tu so zbrani tisti ključni podatki, ki so šli, in v njej je pač ena ali več datotek. Mi smo jo označili kot izvoz XYZ, namreč zaradi tega, ker ne definiramo vnaprej, v kakšnem formatu naj bo stvar zapisana. Lahko bi bil SIAR format, lahko so to CSV datoteke, lahko so to Excel tabele, pač odvisno od želja in sposobnosti naročnika podatkov, v katerem formatu želi podatke prijeti. Ta mapa in vsaj ena taka datoteka je v tem paketu obvezna. Namreč obvezne vsebine so označene z rdečo. MEC-XML je datoteka, ki opisuje strukturo na nivoju teh podatkov, tako da tisti, ki poznate malo bolj podrobno digitalno arhiviranje, vam je znano, kaj to pomeni, drugi morda ta trenutek se temu ne rabite podrobneje posvečati. Drug temeljni sklop, ki ga imamo v naši specifikaciji opisanega, pa je dokumentacija o kontekstu. Arhivisti zelo radi govorimo, da za razliko od hranjenja, pardon, sem preskočil, še moram razložiti dodatne informacije zahtevane od prejemnika, ki so sosede od podatkov izvoženih iz registra. Marsikdaj naročnik, tak primer je GRC, ki naroča stvari za NOCR, za 5-letne preglede bremena raka v Evropski uniji, je že tak primer, ki vedno naroči še dodatne informacije. Naprimer, splošne podatke o umrljivosti, podatke o prebivalstvu, strukturi prebivalstva in tako naprej. Tudi morebitne dodatne informacije o obsegu
podatkov, ki jih zbira posamezni register raka in tako naprej. Ne. Torej, v tem delu se shranijo dodatne informacije, ki pojasnjujejo dodatno samem naročniku, kaj v samem paketu je. Zdaj, če se res sprehodimo na desno, do dokumentacije v kontekstu, kot rečeno, arhivisti zelo radi poudarjamo, da je to nujno potrebno. Torej, tu imamo dokumentacijo, ki definira izvoz. Zelo pomembno je, da vsak naročnik jasno pove, kaj želi in brez tega registrijaka ne delajo izvozov in točno to informacijo, točno te zapise, s katerimi je definiral, kaj želi dobiti, se potem shrani in jo vključi tudi v SIP paket. Lahko se pa vključi še dodatne zapise, kot so na primer uporabljeni nabori in šifranti, kakšne navodila, ki so bila dana strani naročnika podatkov in morebitna dodatna pojasnila, dodatna kontekstna dokumentacija. Veliko krat se pri pripravi paketov še izmenjujejo kakšne informacije in to lahko tudi vključimo noter v sam SIP paket. Potem imamo pa na desni strani še dokumentacijo o izvedbi izvoza, to je pa neke vrste poročilo, kako je izvoz potekal. Katere orodja so bila uporabljena, koliko zapisov je šlo ven, kako veliko je in podobno. Se pravi, vsa zgodovina, kako je bil izvoz pripravljen, kadar je pač v strani registrarja to dokumentirano in na način, kot je običajno. In potem še podatki o morebitni validaciji. Nekateri zbiralci podatkov, GRC je že tak primer, jih je pa več mednarodnih takih zbiralcev, imajo posebna orodja, ki omogočajo preverjanje, ali so pripravljeni podatki usklajeni s standardi in klasifikacijami, ki so jih predpisali za pač ta izvoz, ki naj bi bili uporabljeni. Oziroma kakšne nelogičnosti v podatkih se lahko na ta način odkrivajo. In ravno ta poročila, da je v kakšnem stanju je izvoz, so ravno tako del samega izvoza. Hkrati je pa lahko del izvoza tudi potrditev strani naročnika, da je prejel recimo same izvožene podatke. No, na koncu pa še dva meta podatkovna sloja, bi rekel, eno so popisni podatki, ki jih arhivisti poznamo, pri nas je v uporabi EAD standard, se pravi za vse, vso vsebino SIP-a se jo popiše in drugič, kolikor so na voljo, podatki o tem, kako je bil izveden in pripravljen izvoz oziroma kako je, so bile izvedene kakšne od sprememb, na recimo prekodiranju iz enega šifranta oziroma enega standarda v drugo verzijo standarda, se lahko te stvari v premis formatu zapišejo in se ravno tako lahko vključijo v informacijski paket. Toliko na kratko o samem vsebini, samo specifikacijo in pa tudi navodila za uporabo specifikacije najdete na spodnjem naslovu in morda samo še s tem zadnjim diasom, kaj so koristi specifikacije za deležnike. Najprej povem, da so deležniki, ki bi lahko dobili koristi, zagotovo registrijaka, ki pripravijo stvari, potem drugi so naročniki podatkov in znanstveniki pa drugi raziskovalci in tudi arhivi, ki dajemo navodila registrom raka, smo tisti, ki bi lahko uporabili to specifikacijo, lahko pa seveda, ker je ta možnost recimo v Sloveniji tudi možna, so registrijaki sami in njihove arhivske službe, ki bi lahko uporabili specifikacijo. Gre namreč za to, da smo z njo omogočili definicije, kako hraniti podatke, kako zagotoviti verodostojnost, predvsem pa lahko jo uporabljamo tudi dokaj enostavno za druge vrste izvozov iz registra raka, tudi če bi želeli narediti recimo kopijo, varnostno kopijo ali kaj podobnega, je to možno, ali pa arhivsko kopijo podatkov registra raka bi bilo možno uporabiti to specifikacijo. Z nekaj malega napora je pa to specifikacijo mogoče prilagoditi tudi za izvoze podatkov iz drugih zdravstvenih registrov. Tako,
Zahvalil bi se vam za pozornost, upam, da nisem bil predolg in vam želim še naprej lep dan in uspešno konferenco.